Dragi gledalci in gledalke, prav lepo pozdravljeni. Oglašam se iz čudovite Vipavske doline, saj je v sklopu niza predstavitev šol danes na vrsti Srednja šola Venopilon Ajdovščina, ki prav letos praznuje svojo 70. obletnico ustanovitve. Kot lahko sami vidite, je okolica urejena. Veliko je zelenja in dreves, blizu teče reka in pogled na okoliške hribe je prav zares všečen. Sedaj pa si skupaj oglejmo še notranjost in vzdušje na šoli. Živjo, oprosti, a te lahko malo zmotim? Lahko. Sklepam, da si dijakinja te šole. Ali bi mi lahko kaj več povedala o njej? Ja, lahko vas tudi popeljem noter. Prosim, ja, to bi bilo zelo prijazno. Oh, wow, odkud pa vsi ti pokali? Ja, to je pa z raznih športnih tekmovanj. V katerih disciplinah pa tekmujete? Ja, na naši šoli podpirajo vse športnike. Tiste, ki tekmujejo v ekipnih športih, naprimer košarka, rokomet, nogomet, odbojka, pa tudi druge športnike. In vsi športniki lahko zaprosimo za status športnika. In ne samo tu, drugi dijaki lahko tekmujejo v kakšnih drugih tekmovanjih ali pa v kakšnih natečajih, na drugih področjih, ne samo športnih. Zanimivo, kaj pa učitelji? So vam vedno na voljo? Ja, ponovadi to ni problem. Enkrat na teden imajo tudi uro namenjeno prav nam. In če prav res kriza, gremo do zbornice, potrkamo na vrata in če ni imeli ure, rešujemo težave kar sproti. O, dober dan, Neža. Kaj želiš? Dober dan. Pa tle je novinar, ki razkazava malo šolo. A, v redu. No, potem pa prijeten ogled še naprej. Hvala. Ja, tle gledamo vlog iz jezikovnih ekskurzij. Kam ste pa išli letos? Ma, tretji in četrti letniki, ki se učimo italijanščino, smo letos šli v Rim. Mi Nemci smo bili v Berlinu. Francozi pa v Parizi. A res, o jezikovnih ekskurzijah pa nisem še prav veliko slišala. Mi poveste kaj več? Ja, jezikovne ekskurzije so res nekaj posebnega. Dosti smo vedli, dosti noga smo se naučili in doživeli res dosti lepih trenutkov. Bi kateri utrinek še posebej izpostavili? Mislim, jaz ne bom nikoli pozabila tiramisu jaz z Rima. Ma kaj tiramisu? Mi smo bili na stadionu, kjer je bila Delta Berlin. A mi pa v Louvre, kjer smo videli Mona Lizo. Vidim, da vi res veliko potujete. Ja, in v prejšnjih letih smo bili tudi v Firenze in v Münchni in tudi povsod po Sloveniji. Te utrinke pa si lahko ogledate na YouTube kanali, na Facebooki in Instagrami naše šole. Če česte, vam pa lahko zdaj grem pokazati učilnico 19, tam so lih moje sošolke pri kroški video montaže. Seveda, to se tiče že mojega področja. Dobar dan. Živjo, se upravičujete vodim do delovno vzdušje. Ali ste pri vseh kroških tako ustvarjalni? Ja, nekateri so bolj praktični, nekateri bolj ustvarjalni. Na naši šoli vsak najde nekaj zase. Lahko se pridružite fotografskemu krožku, dramskemu, kaj imamo še? Instrumentalno skupino, bralni klub. O, zdaj sem se spomnila. Prav bom imela knjigo za bralni klub. Kaj res ste z mano kar v knjižico pogledat, če tam? Seveda. Kar pejte. V knjižnici za mano vlada delovno vzdušje. Dijaki debatirajo o prebranih knjigah, pišejo nalogo, učitelji zbirajo knjige za projekt Branje pod krošnjami, knjižničar pa ureja učbenike za učbeniški sklad. Na moji levi je rastlinjak, kjer dijak pridno zaliva rastline. Pa stopim še do njega. Živjo! Živjo! Ali za rastline skrbite v okviru pouka ali v prostem času? Trener v osnovju delamo zelo veliko praktičnih vaj v šoli, kot tudi na terenu. Med drugim vsako leto dijaki drugega in tretjega letnika preživimo nekaj dni na kolku, kjer poteka pouk v naravi. Poleg izvajanja eksperimentalnih vaj, pa razvijamo tudi veščine, ki so potrebne za življenje v skupnosti. Gre se zelo pestro. Pa je to pri vas stalna praksa, da se predmeti med seboj povezujejo? Mislim, medpredmetna povezava ni vedno nujna, vendar se naši profesori trudijo vključevati različne metode in oblika učenja. Najlepša hvala. Naslednje. A
tukaj smuča že po šoli. Dobar dan, ali vaju lahko nekaj vprašam? Vidim, da nosi taš smuči. Ali se bliža zimski športni dan? Ne, ne. Drugi teden imamo obvezne izbirne vsebine, zato sva si ravno kar izposodila smuči. Mi gremo smučat, eni drugi dijaki pa bomo imeli dejavnosti na šoli. Se opravičujem, a jaz sem ful lačna. Kaj res ste z mano na topli obrok? Seveda. Veste, v naši kuhni so pa res pridni. Poleg dijakov na naši šoli skrbijo tudi za učenke in učence na osnovnih šolah. Hvala. Pa dober tek. Hvala. Vi si lahko pa greste kar še malo gledati po šoli. Za to bomo ste najdli kaj zanimivega. Najlepša hvala, bom. A živijo. Pozdravljeni. Izvir. Te revije pa ne poznam. To je pa naše šolsko glasilo. V njem si lahko preberete prispevke dijakov, profesorjev in izveste kaj več o dogajanju na naši šoli. Članke o aktualnem dogajanju pa objavljamo tudi v lokalnem časopisu Latnik. Si ga želite ogledati? Skoraj sem ga že prebrala. Hvala. O, vidim, da se srednja šola Veno Pilon veliko povezuje z lokalnim okoljem. Tako dijaki večkrat razstavljajo v Pilonovi galeriji. Tukaj nekaj piše tudi o mednarodni izmenjavi z Nizozemsko, ki pa jo je seveda prekinila vsem znana pandemija. Kaj pa je to senčenje na delovnem mestu? Ali kdo od vaju ve kaj več o tem? O tem bi vam znala kaj več povedati naša svetovana delovka, ki skrbi za dijake s posebnimi potrebami. Najbolje, da kaj več o tem poprašate kar sama. Pridite, naj vas pospremim. Hvala. Tukaj tam je hvala. Hvala. Projekt Senčenje na delovnem mestu smo na šoli zasnovali z namenom, da tudi gimnazijcem omogočimo izkušnjo v realnem delovnem okolju. Za dan ali dva odidejo in z mentorjem preživijo dan na delovnem mestu. Tako je njihova odločitev o nadaljnjem študiju nekoliko lažja. Svojo reportažo zaključujem še s prvošolcema Tinkaro in Nikom, ki nam bosta kaj več povedala o kulturnem sprejemu prvošolcev. Ja, na naši šoli ni popisovanja fazanov in drugih neprimernih oblik krščevanja. Naši razredniki pa so nam tudi pripravili razredni dan, da bi se bolje spoznali. Za marsikoga je prehod iz osnovne na srednjo šolo težak, saj je potrebno veliko več učenja, truda in samostojnega dela. Vendar kjer je volja, tam je pot. Kako pa si se ti privadil na novo okolje? Priznam, da me je bilo kar strah, vendar, ko sem srečal svoje nove sošolce, spoznal razumejoče profesorje in doživel domiseln in nepozaben krst, mi je bilo veliko lažje. Tako, dragi gledalci in gledalke, vsak začetek ima svoj konec. Spomini na začetek šolskega leta so nas pripeljali do konca našega obiska. In če bo jeseni prav ta šola postala vaš nov začetek, dobrodošli na srednji šoli Veno Pilon Ajdovščina. Do naslednjič pa nasvidenje in srečno. Za vse bodoče dijake in dijakinje poročala Julija Čeru.